Pestra nogometna sobota je imela zanimiv uvod z dopoldanskim nastopom škotskih glasbenikov, ki so pobrali veliko simpatij po mestnih ulicah. Skupina Viole Pipe Band je namreč udeležbo na pivskem karnevalu povezala z ogledom tekme kluba, s katerim simpatizirajo že več let. Vrnitev moštva v Ljudski vrt po več kot 3-mesečnem premoru je nasploh minila v prijetnem ambientu. V izvedbi Škotov smo slišali, kako zveni himna NK Maribor, odigrana na dude. Južna tribuna je prvo tekmo na domači trdnjavi po več kot 3 mesecih dočakala okrašena v čast legendam kluba. Na tribunah pa se je zbralo 3500 ljudi, ki so poskrbeli za pravo nogometno ozračje. Darko Milanič se je odločil za igro s 3 napadalci. Od prve minute so bili skupaj na igrišču Tavares, Velikonja in Berić. Začetno tipanje moči ni dolgo trajalo. Ekipa Maribora je prevzemala pobudo in hitro izpeljala akcijo za vodilni zadetek. Po uspešnem preigravanju in predložku Cvijanovića je Berić z glavo v 10. minuti poslal žogo v mrežo za 1-0. 6 minut pozneje pa izenačenje. Akcijo gostujočega moštva je z natančnim udarcem zaključil Rakušček. Sledil je goriški protinapad, ki se je končal soočanjem Pluta in Radana. Uspešnejši je bil mariborski vratar. Za grožnjo iz prostega strela je poskrbel Kršič, silovito je nameril Prečnik. Dogajanje v prvem polčasu pa se je končalo s tem poskusom Cvijanovića. Gorica je povedla z 2-1, strelec številka 9, William Franklin Vicente. Prvi gol za Gorico pa je dal Vito Plut. Med odmorom smo videli premiero nagradne igre organizacije NK Maribor, Radia City in podjetja Avtopoletnik, ki bo trajala do konca spomladanskega dela sezone in najuspešnejšemu tekmovalcu omogočila, da se bo iz Ljudskega vrta odpeljal z zasebnim avtomobilom Nissan Micra. Drugi polčas pa v znamenju obleganja goriških vrat. Zvrstilo se je toliko poizkusov, da je težko verjeti, kako žoga ni končala v mreži. Najprej Mezga.
Za njim Velikonja po dvojni podaji s Cvijanovićem. Pa znova Mezga. V obdobju premoči moštvo vijoličastem brez 11 metrovke, Cvijanović je po posredovanju gostujočega branilca v kazenskem prostoru obležal na tleh, a sodnik Toševski ni pokazal na belo točko. Na to obetavno akcijo v 3 poizkusih Mezga, Tavares, Berić brez želenega zaključka. Naslednji v priložnosti Velikonja. Pa za njim Viler. Žoga ni hotela v mrežo niti pri zaporednih poizkusih Berića in Vilerja. Vratar Simčič je postajal junak tekme. Najbolj izrazito med vsemi priložnostmi je imel Rep, ki ni zadel po predložku Tavareša. Po kotu je prišel v pomoč branilec Potokar, žoga mimo vratnice. In prav za konec še enkrat v glavni vlogi Viler, toda ostalo je pri 1:2 in prvem porazu Maribora v letošnjem prvenstvu. Tako je jasno, da nam rezultat ni všeč, vendar nam mora biti všeč to, kako smo jurišali na gol nasprotnika, kako smo ustvarjali šanse, kako smo bili dominantni preko cele tekme. Vendar se zgodi tudi taka tekma, ko enostavno priložnosti, katere imaš, in teh je bilo veliko, ne uspeš izkoristiti, nasprotnik pa z jasno strategijo, da se čim dlje odbrani, te potem kaznuje. Dogajajo se take tekme. Tako da fante si za prikazano, za to moralo, ki so prikazali, služijo čestitke.